Dobrodošli. Danes bomo imeli tehnični dan, pripravili bomo izdelke za božični bazar v Ošo Šmarje. Kaj bomo izdelali na današnjem tehničnem dnevu? Na današnjem tehničnem dnevu smo pripravili, da bomo izdelovali matrice za linorez. Linorez sodi pod grafične tehnike, ki ga uvrstimo pod visoki tisk. Kaj to pomeni? Da mi površino, v tem primeru od linoleja, urežemo, ter ko je površina urezana, naložimo barvo z valčko na površine, ki so izbočene, ter potem tiskamo. No, dobro, potem bomo malo več povedali o tej zadevi. Kakšne likovne motive smo zbrali? Za šesti in sedmi razred smo zbrali starošmarsko jedro, za osmi in deveti razred smo pa zbrali božični likovni motiv. Kako je potekalo delo? Pripravili smo že izrisane skice na naših linolejih, ter danes, v tokom tehničnega dneva, jih bomo urezali. Naprimer, prvo smo mogli narediti skico, primer starega šmarskega jedra. Jaz imam tukaj veliko povečano skico. Potem sem jo pomanjšal na manjši format, v tem primeru na A5. Vzel pavs papir, pavs papir se uporablja za prenos. Položil pavs papir na skico, šel po vseh črtah naše skice. Takole, jaz imam tukaj že pripravljeno, da ne bomo zamujali s časom. Tako izgleda naš prenos na pavs papir. Svinčnik je na obeh dveh straneh. Potem položimo naš linolej, čez njega pavs papir, da je zrcaljeno, tako da bomo potem dobili zrcaljen urez našega linoleja in bomo tiskali, da bomo dobili pravi položaj. No, kako naredimo to? Da gremo ponovno po vseh črtah naše skice. Zdaj bom jaz na hitro tukaj pokazal, ker imam že to narejeno in pripravljeno, da ne zamujamo s časom. Kot vidimo, sem potegnil po par črtah in nam je ostal obris na našem linoleju. Tukaj imam že pripravljen linolej s celotnim obrisom. Ko smo dobili celotni obris, smo čez šli z vodoodpornim flomastrom, da pri rezanju ne izbrišemo naše skice iz linoleja. Ko smo šli celotno z vodoodpornim flomastrom, ki ima že pripravljen linolej, pa pričnemo mi z urezovanjem. Urezujemo z nožki, ki imajo različne profile, na V, U, široki in ozki profil, in zdaj bom pa pokazal, kako se to urezuje. Prosim, če kameraman pride bolj blizu, da točno se vidi približno kot, pod katerim se urezuje. Prvo, držati moramo linolej z roko, ki ne urezujemo. V tem primeru, ker sem jaz desničar, držim linolej z levo roko. Moramo paziti, da urezujemo linolej tako, da nožek, ko potegnemo, gre stran od naše roke, ker če ne, se lahko tudi porežemo. Rezila so zelo ostra, zaradi tega to previdno. Pri urezavanju držimo nožek, da je položen na linolej približno 30, med 30 in 40 stopinj. Za lažje manovriranje nožka ga lahko tudi tako malo zibamo. S tem pridobimo efekt teksture pri zibanju nožka oziroma rezila. Paziti moramo, da ne izrežemo stran črte, ki so bile narejene z vodoodpornim, ker te črte nam bojo rable, da bomo na njih položili barvo. Barva, ki jo bomo uporabili, je vodotopna. To pomeni, da se topi z vodo. Profesionalna barva za tisk pa ni vodotopna, saj mi v šoli uporabljamo vodotopno barvo. No, zdaj bomo to izrezali. Samo malo se opravičujem, si moram dati očala, ker ne vidim dobro od blizu. Tako, zdaj bomo mi to urezali.
Pazimo, da se ne urežemo, to ponavljam. In pazimo, da ne izrežemo stran črt, ki so zarisane na linoleju. Poleg linoreza imamo tudi druge različne grafične tehnike, ki sodijo pod visoki tisk. Naprimer, zelo podobna tehnika linorezu je lesorez. Tudi pri lesorezu lahko uporabljamo tenoške, če je les mehak, če ne pa uporabljamo dleta za les. Pod visoki tisk lahko sodijo tudi matrice, ki jih lahko izdelamo iz drugih materialov, poleg linoleja in lesa, in sicer plošča iz gipsa, pa lahko tudi iz kamna. Tako. Zdaj bomo mi na hitro to matrico urezali. In potem bomo še pokazali, kako se jo odtisne. V tokom tehničnega dneva je pomembno, da vsi urežete matrice. Matrice jih bomo potem v sledečem tednu skupaj stiskali pri likovni umetnosti. V eni barvi pa bomo provali tudi v več barvah. Da gre zelo hitro. V glavnem pri grafičnih tehnikah je zelo pomemben začetek oziroma kako mi zarišemo cel motiv ter potem posledično različne obdelave materiala, kako izdelamo matrico ter pri tisku, da je tisk čist. No, o tem se bomo malo kasneje pogovorili, samo da jaz izrežem. Skoraj nebo smo skoraj izrezali. Sej, po tehničnem dnevu boste tudi videli, kako bo naš učenec oziroma naš kameramen, ki je pripravil fantastičnega božička, izrezal svojo matrico, ki bomo tudi objavili njegovo delo, da boste videli tudi, kako učenci izrežejo in pripravijo matrico od začetka do konca. Tako pa še malo tu pri nebu. Izgleda komplicirano, ma ni. Samo moramo biti pazljivi, da preprečimo poškodbe. No, urezali smo naš linolej, pripravili smo našo matrico in zdaj bomo stiskali. Kot smo povedali, uporabili bomo gumijasti valček, vodoodporno tiskarsko barvo za otroke. Barvo bomo raztegali na pladnju, da se raztegne tudi po celem valčku. Z valčkom bomo prenesli oziroma naložili barvo na našo matrico, izdelano iz linoleja. Barva je zdaj naložena gor na matrici. Matrico položimo na naš papir, imamo en papir spodaj, da točno vemo centrirati matrico pri tisku, ter položimo gor papir, malo potapkamo, vzamemo težji valček in gremo čez, da povzročimo pritisk. No, in da vidimo, kakšen je prišel vtis. Tako.
je prišel tis, kot vidimo, matrica je urezana zrcalno, ter naš odtis pride pravilno narejen. Poleg ročnega tiska s pritiskom enega valčka lahko izvedemo tisk tudi s našo stiskalnico in v drugem delu učilnice imamo še eno stiskalnico za globoki tisk. Hvala, dragi učenci. Lepo se potrudite za izdelavo izdelkov za božično-novoletni bazar. Želim vam uspešen in prijeten dan v osnovni šoli Šmarje.